Današnji Antifona imenuje Kristus Ključ Davida in žezlo Izraelove hiše in ga prosi: pridih in reši iz ječejetnika, ki sedi v temi in smrtni senci. Strokovnjaki za svetopisemske jezike razlagajo, da lahko besedo ključ po hebrejskem razumemo kot nekaj, kar odpre, grški in latinski izraz pa se nanašata na nekaj, kar zapre. Izraelci so razumeli, da bo Mesija podoben Davidu, da bo pravični kralj, da bo zvest Bogu. On bo za ljudstvo odprl čas miru, pravičnosti in blagostanja, ter on bo zaprl vrata pred zlom, ki bi lahko škodovalo ljudstvu. Tako tudi za nas velja, ker Jezus odpre ne sme jih še zapreti in ko zapre, ne more jih še odpreti. Današnji odpelj, torej simbolom ključa, slavi Jezusovo najvišjo božansko oblast in ga prosi naj nas reši teme in smrtne sence. Liturgija Cerkve v adventnem času vabi vernega, da ob Kristusovem prihodu. Izstopi iz te teme in smrtne sence tudi s pomočjo zakramenta sprave. Kako že od prve izkušnje tega zakramenta do izkušnje v odraslosti pristopati k zakraentu brez strahu, z željo po sprevrnenju in rasti v veri, kako lahko na to vpliva kateheza. O tem nam spregovori alumna Teološko fakultete, Montesori, pedagoginja in katehistinja dobrega pastirja, Romana Bizjak ki deluje na delovnem mestu kot pomočnica ravnatelja hiše otrok, torej v tesori vrca v Mariboru in tako vrcu kot šoli na zavodu Antona Martina Slomška, izvaja katehizo dobrega pastirja. V kratkem misiju pogovora nam predstavlja nekaj povdarkov za krementa, ki vodijet nekaj iz teme proti luči. Zelo velik podarek, to tudi ko pripravljamo otroke pri prvem svetu Mojhajlu na spoved. Mi imamo štiri korake, pri katerih je z dobrega pastirja ne. poslušanje božje besede, potem, ko greš v duhovniku, se spoveš, potem je epikleza, pa križ kot ščit in četrti korak je odgovor, da je ta boži dar ne. Jaz pa otrokom vedno govorim prvi in tretji, saj najpomembnejši ne. Prvi, ta dobra priprava, uh -huh. ne, ob božji besedi, ob normah, ob maksimah, imamo vi vaterju, v prelikah, v božji besedi. Ne. Povemo, da okay, je nekaj. Potem pa to, da ti dobiš peklezo, da ti dobiš križ, ščitne. Ta prvi, pa tretji, da so najpomembnejši. Veš jim po starših, lahko kaj rečeš, ta hlepen, pa še nikoli ni do menos povedal. Življenje v družini je polno obredov, ki jih mora družina negovati, in na dvendni trgožični čas sta polna priložnosti za družinska slavja. Se jih lahko naučimo? Spregovorili smo nekaj besed tudi o tem. Um, to, to so taki ma, mali obredi, ki so pomembni. Če imaš ti majhne, majhnega dojenčka, tukaj ga blagoslavaš, ko ga, ga pokeržaš. V bistvu že takrat se začne ti prvi domači, najbolj preprosti blagoslovi, ki ga izvaja družina. A pa od otroka, daš, spati, pa ga pokrižiš, ali pa ne, ko ga daš, ne, na tabor, pa ga pokrižiš, ali pa v šolo. Nem. To je takrat, ko se začne to, mož, to, mora družina negovati. Ne? Ampak recimo, jaz sem pred leti. Z fani, ne, katehistinjo, ne, te smo tebe se pogovarjali. Potem sem se rekel: Fani poslušaj, meni se zdi katastrofa, saj sem neko teologijo končala, pa ne znam, da bo sloviti doma. Da mi je to naštudirala ne. in potem sem to naštudirala. Ne. Res sem se mogla naučiti, ker tu doma tega nismo delali, kupila sem vse, kar je bilo, vse je to kupila. Uh -huh. Um, Pojšem, skriptico, sem tam in rekel, da prosim, pridite. Povejte mojim staršem. Ne. In je naredil, da je to sestanek na župniji v decembru, tam sem prišla za te. In je še tam bil en, so sošolece, stološkega faksa, diplomiran teolog. Ne. Je rekel, ne delam tega doma, ne poznam tega. In smo se naučili, štiri skupine. Uh -huh. Smo šli skozi, da mislim, ne, tri skupine, tri, tri svetovne večere. Kaj se takrat govori, da delajo? Ne vemo. In to smo mi to doma izvajali. To so rekli naši sosedje, mlada družina, s katerimi smo se učili. Če prijete k nam, nas naučite. Pa sem smisla: Ja, z veseljem. Že smo šli, še, še pred kratki smo ne. Še kupiti moramo, kaj jim je bilo, da bo to naš dar. Je. Jaz sem se samo nekaj, ko smo mi hišo, spremljali. Vsem se je tako dopadla naša kuhinjska miza, tako konkretna, močna, težka. Ne, Oltar, ja. Reka, jože, ja, točno to. Reka, pa gledaj, to, to, to je bistvo, tu, tu, tu smo mi, tu smo mi, to je naša alternativna miza, naš, naš dom. Ne. Pa nismo, gledaj. Na Marku nismo tako divja, da bi od doma zelo veliko tega prenesli, ampak smo se šli to, da dobiš besedno. Naučiti, ja. Pa še za vsake bože. Že nekaj torej, to, enkrat letno delaš, oziroma poltrikrat ponoviš, te pa se že menimo. Zdaj se ti, zdaj se ti. Ja, pa, ja, ja ampak, ampak nam je vsem ljubo. Dodajamo še simpatičen primer tega, kako včasih teologi radi področijo, ka kaj naj pridigajo. Naj bo razumljeno kot šala. Ki pa prinaša zelo močan povdarek božje besede, ki je odmevala v Adventu. Pripravite gospodu pot, oziroma zravnajte njegove steze. Jaz samo kar povem: vse kaj, lepo prosim, ne moraliziraj, uh -huh. razlagaj bože besedo. Za glej, ko so bili preroki v Adventu. Ne? Pa uh -huh. vse, ki pa daj, če bereš iz EE. 40 o potih, govori o tem, kaj so hribi, kaj so doline, zakaj moramo delati avtoceste. Ne za nas, uh -huh. po nebu bo boh prišel, ne mi k njemu, on k nam. Omo prek nam prišel pa avtocese, če bomo mi to zrižali. To ni pod za nas, da bomo mi po njej hodili. Hide, gospod Bogsene, zraven. To je ne, nekaj, kar zlabe ljudem, nekaj bomo zdaj tu še moralizirali in poslušali. Ne? Vabljeni, da prisluhnete še drugim pogovorom z našimi alumni, ob sporočilu o Antifonu, ki nam pomagajo pri pripravi na božične praznike. Danes večer pa zaključimo skupno molitvijo Marijine slava s peva. Bye. Right.